Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhelič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o tem, da prehitra rast ni nujno dobra stvar in je lahko tudi zelo nevarna stvar. To se je tudi meni zgodil. Mi smo s kavo na domu smo v bistvu zrastali v 3 mesecih na 170 naročnikov. Iz nič na 170 naročnikov. Morate vedeti, da ta nič pomeni, da mi nismo imeli nič testirano. Vse je bilo prej v moji glavi, samo kot nek proces, kot poslovni model, kot ta švicarska ura v teoriji. Ne? Jaz sem pričakoval, da bo tako tudi v praksi, pa kakor sem že omenil, ni bilo. A ne? In kaj se je zgodilo? Ko smo tako hitro zrastali, bil sem sam v tej vlogi. Se pravi, sem mogel konstantno, cele dneve sem delal, pakiral sem pakete, da sem pošil obstoječim naročnikom, da sem pošil novim naročnikom, da sem optimiziral spletno stran, da sem optimiziral proces, da sem se učil zraven, ker to so neke stvari, ki si jih prvič počneš, ko zažene svoj posel. A ne? Drugače, če se počas učiš, kakor pa če greš na 170 naročnikov v 3 mesecih. A ne? Ampak ta prava problematika se je pokazala kasneje, ko sem ugotovil pomankljivosti v sistemu. In zdaj je problem, ne? Ker če imaš ti 10 strank in ugotoviš neko pomankljivost, jo hitro rešiš. Če imaš pa ti 170 naročnikov in moraš to pomankljivost reševati pri vseh njih, hkrati pa še rast naprej, uskrbovati, ne? In se za druge stvari zanimati, si pa najebu. V bistvu, če prehitro zrasteš, si zajahaš enega divjega bika, sploh na začetku v podjetniških vodah, ker še ne veš, kako se bo stvar obnašala. To je tako, kakor, da bi spravil neko domače narejeno plovilo v Atlantski ocean, ker ne veš, a bo plaval ali ne bo, a ko se bo obnašal v valovih. Isto je s podjetjem, ne? Ti direktno v Atlantski ocean se vrgu to zgodbo in v bistvu jaz temu pravim, da sem zajahal enega divjega bika, ne? Ki mi je začel premetavati na vse strani. Ti se pa kot nek Indiana Jones poskušaš gor loviti in usmerjati, kontrolirati stvari. Ni tak, da na dolgi rok to ne gre. Ne? Prej slej te bo vrgal rost tega bika, ne? Ker je preveč divja stvar, ker se konstantno neke nove stvari dogajajo. In problem je, ker moraš v bistvu gasiš požare za nazaj in zelo težko potem kontroliraš stvari v naprej, ker imaš toliko dela z požari za nazaj in nimaš časa naprej delati stvari. Ne? Tako da vas opozarjam. Ko boste šli v nek nov, čist nov posel, ki še ne je preveren, ki bazira na kup enih predpostavk, čeprav smo rekli, da jih probite čim več testirati, ne, te predpostavke, počas. Dajte prvo en korak narediti, ne vem, dobite 10-20 strank, odvisno za kaj se gre, počakajte. Sploh pri meni je bilo to pomembno, ker naš poslovni model je bil baziran na 3 mesece. Se pravi, mi smo pošiljali zalogo za 3 mesece in jaz sem 3 mesece rabil, da vidim, kaj se bo čez 3 mesece zgodilo, bo naročil, ne, bo kakšen problem, bo prevzemal pakete, jaz takrat nisem vedel, da bo to problem, ampak 3 mesece trajalo do naslednjega stika s stranko, a ne? In to je velik časa in v mestnem času smo pač toliko zrastali in potem se začeli problemi pojavljati, ne. Odvisno od vašega poslovnega modela, se če samo prodajate produkt. Ampak ja, tudi če imate neko proizvodno, pa date nek produkt na trg, kaj če ima serijsko napako, vi ste pa že poslali čez vse možne kontinente. A ne? Tako, na začetku vedno tudi ta malo stestirite, počakajte, en korak nazaj, prehitra rast ni nujno dober, opazujte, kaj se dogaja. Ko boste razumeli sistem, ko boste ga lahko izpopolnili, potem pa gas. V bistvu, ko boste, to je samo malo bolj napreden test, ne? Po osnovnem testiranju grete na trg, se mečkam bremzate, ne, tako da prodate, da pa spremljate vse te pomakljivosti, ki vas še skrbijo, ki ste jih prej predpostavili, da ste prepričani, spreminjate stvari in ko boste imeli stvar v nulo, potem pa gas, potem pa poskejlite po celom svetu, če je to možno. Ne. Ampak ne prehitro takoj skejlati. Ne moreš iz nič takoj skejlati idejo, ki je samo v bistvu ideja, ki je še ful teoretična. Ne veš, kaj te čaka. Zajahu boš divjega bika in te bo premetil in tudi mene je premetil do te mere, da ni bilo prijetno. Ampak potem sem na neki točki ugotovil to in sem začel stvari tudi malo optimizirati. Ne? Sem se naučil še 2 zelo pomembne stvari. Ena je to, da danes v 21. stoletju ti je lahko avtomatizacija v zelo veliko prid. Obstaja toliko različnih programov, toliko različnih avtomatskih stvari, ki jih lahko z malo truda avtomatiziraš. Takrat smo v podjetju uvedli CRM sistem, spravo sistem, ki omogoča beleženje, tako enotno beleženje v nekem sistemu, kaj se dogaja stranko. In potem lahko tudi kup avtomatizacije naredimo, da se maili obvestila avtomatsko pošilja, da se nam nalepke za pakete avtomatsko izdelujejo, da so stranke obveščene prek SMS-a avtomatsko. Tako, veliko se da avtomatizirati. Ampak tudi to nam je vzeli 2 meseca dela. Ne? In jaz to ne bi mogel narediti, če bi mogel še vse te naročnike oskrbovati, pa vse te požare za nazaj gasiti. Ni šans. Takrat sem jaz nekaj dojel. Dojel sem, da rabim ekipo, da se moramo razširiti, ne? Da jaz sam ne moram več tega delati, ker je enostavno preveč. Ne? In to sem dojel enega dneva, enega večera, ko sem v bistvu sedel doma na kauču in sem razmišljal, pa Sandi, pa kaj jaz delam?
jaz sem direktor podjetja, jaz sem lastnik podjetja. Jaz moram podjetje usmerjati kot ladjo na Atlantskem oceanu. Jaz moram določati, v katero smer bo šla. Ne moram pustiti, da me valovi nosijo po svoje. Ne? Ker to nisi potem podjetnik, to je neodgovorno. Prelej boš pač šel, boš nasedel na nekih čereh. A ne? Ti kot podjetnik moraš imeti toliko časa, da konec dneva razmišljaš o strategiji, o tem, kaj se dogaja, o izboljšavah, v katero smer pluješ. Ti moraš ladjo, se pravi, usmerjati, ne pa ona tebe. In ko sem jaz dojel, da kar sem jaz zakuhal, da ladja mene usmerja, sem vedel, da nekaj ni v redu. Vedel sem, da rabim pomoč, da rabim ljudi. Tako smo zelo hitro potem zrastali, sem dodal še dva člana ekipe, eden je prevzel oskrbovanje obstoječih naročnikov, eden je pa začel takoj meni pomagati za avtomatizacijo in po dveh mesecih, ko smo sami vse postavili, CRM, vse avtomatske sisteme, vse sva sama delala, vse sva se prvič učila, a ne? Ko smo to naredili, nam je bilo veliko lažje. Še vedno pa je bil pa sistem dosti problematičen, ker še vedno nismo ugotovili, da je treba nekaj stvari spremeniti. Ampak to ti da potem praksa, to ti da potem trg, informacija, da si mogoče preveč pocen, informacija, da je treba spremeniti to. In to je konstantno prilagajanje. Ne? Ampak spet, to je že prejšnji video. Takoj na trg, tukaj se pa zdaj pogovarjamo o tem, da je v bistvu prehitar las lahko nevarna, to, da danes v 21. stoletju morate že v samem štartu, ko dobite idejo, razmišljati, kako lahko jaz čim več avtomatiziram, kar se avtomatizira, da. Karkoli se boste spomnili, 90% idej, ki boste dobili za neko avtomatizacijo, po vsej verjetnosti že obstaja neka programska oprema, ki jo je treba zakupiti, ampak ti omogoča res ogromne beneficije, da hitre delaš to, kar počneš. Jaz zdaj v štartu že, ko dobim idejo, se takoj vprašam, a lahko večino tega dela avtomatiziram? Če ne, mi stvar ni tako več zanimiva. Oziroma se vprašam, kako lahko jaz čim več tega avtomatiziram. In to je tudi nekaj, kar morate vi vedeti. Obstaja ogromno programov, zanimate znanja, se ne zavedate. Malo pogooglite, kaj so to CRM-ji sistemi, kaj so to, kaj v bistvu vse obstaja temno. Teh softverjev je milijon, vse živo se da avtomatizirati. Res, večino z teh nekih heslov, pisanje mailov, obvestila, obveščanja stranko, nadziranja stranko, veliko se da avtomatizirati. Ne? Pa zavedite se to, da boste rabili ekipo in ko boste dobili to ekipo, lahko veliko več naredili, ker vi kot lastnik, direktor, morate imeti dovolj časa, da vi nadzirate ladjo in ne na vas. To je to za to lekcijo. Hvala vam, se vidimo v naslednjem videoposnetku.